Lepo zdrav, zaključili smo pred pol ure sejo vlade, tokrat rekordno dolgo. In sicer smo seveda sprejeli soglasno predlog proračuna, ki ga bomo poslali v državni zbor. In to se mi zdi pravzaprav najpomembnejše za nadaljnje delo vlade in seveda ko bo v parlamentu potekala razprava, verjamem, da bo razprava tudi na koncu prinesla tudi sprejem proračuna. Proračun je, kot je že znano, zdaj višina, zgornji limit je 10,35 milijarde. Gre za nekolikšno zmanjšanje javne porabe, glede na številke, ki jih je podal UMAR. To smo zadnjič, ko smo na Brdu se pogovarjali o teh zadevah, smo seveda tudi povedali, da ukolikor bodo številke drugačne, bomo še nekoliko znižali javno porabo po ministrstvih, to smo storili. Gre za odstotek zmanjšanja na vsakem ministrstvu. Danes pa, kot rečeno, je ta predlog sprejet in to je najpomembnejši dokument, ki ga vlada pošilja v državni zbor. Skušamo zasledovati cilje, da je proračun hkrati tudi socialno naravnan, čeprav nam očitajo nekateri, da ni tako, hkrati pa zasledujemo tudi razvojno naravnanost tega proračuna. Seveda pa je treba povedati, da je vse odvisno od tega, kakšne bodo v prihodnje številke, kakšne številke gospodarske rasti. Zaenkrat kaže še vedno na dvakratno višino gospodarske rasti, kot je povprečje evroobmočja. Vendar pa seveda si ne gre zatiskati oči, da prihaja tudi do določenega ohlajanja. Ne moremo še govoriti o krizi, nikakor ne. Vendar pa je treba biti na to pozoren in ukolikor se bodo številke še spreminjale, seveda bo vlada morala tudi primerno ukrepati. Toliko z moje strani, več bo povedal minister za finance. Če pa kakšno vprašanje, bomo pa seveda rade volje odgovorili. Hvala, predsednik. Hvala. Imamo potrjena proračuna za leto 2020 in leto 2021. Soglasno potrjena na današnji seji vlade. Jaz sem že večkrat predstavljal, tako da bi danes dal ključne podarke, poleg teh, ki jih je dal predsednik vlade. Proračuna za leto 2020 in 2021 sta hkrati razvojno in socialno naravnana. Dali smo podarek, to so bile tri prioritete, razvoju, sociali, plačam. Zelo pomembno, oba proračuna sta sestavljena tako, da sta po našem mnenju skladna z domačim fiskalnim pravilom. Torej, dosegli smo oba cilja, ki smo si jih zadali, razvoj, sociala in skladno z fiskalnim pravilom. To se mi zdi zelo pomembno in zato to še enkrat poudarjam. Za letošnjo leto, kot veste, so bili sprejeti določeni ukrepi, predvsem v smeri zmanjševanja, jaz bom temu rekel, potratnosti javne uprave. Tako v letošnjem letu pričenjamo z temi preventivnimi ukrepi. Za leto 2020 pa vete, da smo se na predhodni seji vlade dogovorili, ravno tako soglasno, da znižamo porabo za 100 milijonov evrov oziroma en odstotek na 14 ministrstvih. To se je udejanilo seveda potem v nadaljevanju v finančnih razrezih in vsi ti finančni razrezi, ta splošni in del proračuna in vsi seveda ostali spremljajoči dokumenti, proračunski memorandum so bili sprejeti. Ravno tako je bil danes obravnavan na vladi in ravno tako soglasno sprejet zakon o izvrševanju proračunov 2021,
torej vsi členi v tem proračunu, ki se nanašajo na samo izvrševanje, gre res za tehnični izvedbeni dokument. Mi smo še posebej skrbno pazili, da je tak, kot sem omenil, torej izvedbeni zakon, je ravno tako danes bil soglasno potrjen. Tako da mene veseli, da imamo ta dva proračuna vsaj na nivoju vlade pod streho in da sta to dobra proračuna. Glejte, ni idealnega proračuna, mislim pa, da smo sestavili optimalen proračun v danih razmerah. Gospodarstvo okrog nas se ohlaja, mi smo upoštevali pri sestavljanju proračunov zadnjo, to je jesensko napomet Umarja, ki znaša za leto 3%, torej je bila znižana za 0,1% z 3,1 na 3% in smo se nemudoma, lejte, tokrat pa res lahko rečemo nemudoma, na isti seji, kot je bilo to predstavljeno, se je vlada odzvala, jaz sem predlagal sklop zmanjšanja ukrepov za 100 milijonov evrov in na isti vladi smo sprejeli ta sklep in ga v tem tednu resničili in je že upoštevan v proračunu za leto 2020. Tako da v tem delu mi seveda zdaj nadaljujemo z aktivnostmi, proračun bo posredovan po postopku v državni zbor. V nadaljevanju bomo seveda pa sprejeli še ostale dokumente, ki jih moramo, to je do 15.10. osnutek proračunskega načrta, ta tako imenovani draft budgetary plan za Brusel in ga bomo seveda tudi v roku posredovali v Brusel. Dokumenti, poleg tega, da bodo posredovani v državni zbor, bodo seveda posredovani tudi v oceno fiskalnemu svetu. Hvala ministru. Vaše vprašanje na točke te vlade, TV Slovenija, potem kanala. Hvala sebi na zvonta televizije Slovenija. Za gospoda premijeja, torej lahko že danes poveste, kaj več o tem, ali boste vezali zaupnico na sprejem proračuna in pa tudi, kako ste z Levico pri pogovorih o podpori. Jutri se zaključuje finančna konstrukcija glede dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. Hvala. No, o zaupnici se seveda še nisem odločil. Še enkrat ponavljam, je še nekaj časa do tja. Danes smo šele na vladi sprejeli ta predlog, ko bo zadeva v državnem zboru, glede na situacijo, bomo takrat videli, kar se tiče pogovorov z Levico, ti tečejo. Dejstvo je, da ta ukinitev dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja za seboj potegne najmanj 150 milijonov evrov. To pomeni 150 milijonov evrov, ki jih ta hip nimamo, ne? To se moramo zavedati. In kot sem rekel, že večkrat vsi smo za to, da se to preoblikuje, je pa vprašanje načina. In seveda glavno pri tem je finančna vzdržnost, ki je dobiti teh najmanj 150 milijonov, če ne več, in to je bistvo vsega. In to, vsaj kar se naju s finančnim ministrom tiče, je to tako. Ko bomo pa imeli finančno konstrukcijo, ko bomo vedeli, od kje teh 150 milijonov vzeti, krat bo pa lažje. Vse veste, vse se začne in konča pri denarju na koncu. Gospod predsednik, menda je bilo precej pestro že zjutraj na koaliciji, ko ste govorili o dodatku za upokojence na relaciji Bratušek-Erjavec, pa glede na to, da je to del ZIPRS-a, ne, oba ZIPRS-a sta bila sprejeta, kakšen bo zdaj ta letni dodatek za upokojence, lahko kaj več veste, poveste o tem, pa na splošno, če lahko, kako bomo državljani, kako bodo državljani čutili te dva proračuna v prihodnjih dveh letih v praksi. Hvala lepa. Ja, koalicije so vedno pestre, to, s tem se strinjam. Imeli smo nekaj pogovora o tem, ja, vendar kakšnih hujših zapletov nismo imeli. Mislim, da smo vsi pokazali dobršno mero odgovornosti in se zavedamo, da delujemo kot vlada Republike Slovenije, kot celota. In glede na to, da je tudi bil proračun oziroma predlog obeh proračunov soglasno potem na vladi potrjen, mislim, da to pove vse. Državljanke in državljani seveda
so že z rebalansom 2019 čutili, kaj pomeni izvajanje proračuna. Ne gre tukaj pozabiti na razbremenitev regresa. Bruto je postalo neto in to so državljanke in državljani čutili v denarnicah neposredno. Potem seveda tudi socialni transferi so še vedno visoki in tudi seveda v pripravi je tudi prestrukturiranje davčne zakonodaje in s tem posledično tudi razbremenitev dela. Tako da mislim, da je stanje nasplošno dobro, da se državljanke in državljani zavedajo tudi, vsaj tisti, ki spremljajo dogajanje, da se gospodarstvo ohlaja, slovensko ne toliko kot tuje, da pa seveda Slovenija vsako ohlajanje začuti s kakšnim 9-mesečnim zamikom ponavadi in na to se je tudi treba pripraviti. Je pa res, da je tudi ti ukrepi, ki smo jih že naredili, regres in še drugi, so namenjeni spodbujanju domače potrošnje, kajti naše gospodarstvo je izvozno naravnano. Mislim, da mi 80% tistega, kar proizvedemo, izvozimo. Tako da domača potrošnja seveda ne more reševati primanjkljaja izvoza, kolikor bi se ta zgodil, je pa seveda dobrodošla za tudi za spodbujanje gospodarske rasti. Višina letnega dodatka je že znana? Višina letnega dodatka bo v 5 razredih in ostaja na ravni, mislim, da 145 milijonov evrov. Izvolite, TV Slovenija. Gregor, no še TV Slovenija, par vprašanj kratkih. Ne, dve. Ok, se par je dve. Zakaj ste torej kljub javni zavezi iz proračuna vzeli tudi sredstva za socialno varstvene programe v višini 4 milijone evrov na leto, ali to drži? In če drži, zakaj? Ali drži, da je bil danes tudi sprejet kulturni evro, zakon o kulturnem evro, lahko morda malo bolj pojasnite to zadevo. In pa glede na to, da je glavna tema zdravstva v državi, gospod minister se je dopoldne precej pridušal še vedno, da pač najbolj bo moral rezati pri investicijah in pa pri čakalnih vrstah. Prav, bom odgovoril na par vprašanj. Naj začnem pri letnem dodatku za upokojence, kot je že predsednik vlade sporočil. Gre za 5 razredov v višini 145 milijonov evrov, kar je v bistvu bilo že v samem ZIPRS-u posredovano in smo se okrog tega seveda danes še dokončno uskladili in na koncu seveda soglasno potrdili. Glejte, vedno pravite, da so naše seje kratke. Tokrat je bila daljša proračunska seja, lejte, je bila tudi kratka, se v preteklosti so bile cele noči. Ne? Mi smo zaključili ob 2 in zaključili smo soglasno z temi potrditvami proračunov. Tako da smo bili mal daljši, ampak smo bili še vedno solidno kratki, kar se proračunskih sej tiče. Proračunske seje so seveda vedno burne, gre se za razreze, gre se za finančne načrte, in jaz seveda v tem delu spoštujem voljo vseh kolegic in kolegov ministrov, da se vsak bori za svoj razrez. Jaz pa seveda kot finančni minister moram videti celotno sliko in kar je ključno in kar smo se uskladili in na koncu seveda noben ni zadovoljen, tudi jaz nisem, ne, sej pri proračunih na koncu noben ni zadovoljen, ampak zadovoljen sem pa s tem, da ga imamo, ne, da smo ga potrdili, je ravno ta, ne. Uskladili smo se v teh višinah, celo znižali smo za 100 milijonov ta, kar je bilo že v parlamentu, dogovorjeno kot najvišja zgornja dovoljena meja porabe v državnem zboru. Torej smo solidno zaprli to finančno konstrukcijo. Naše finance, javne finance v tem delu so robustne, naša gospodarska rast je v primerjavi z evrskimi območji solidna.
Je pa res, da se gospodarstvo okrog nas ohlaja in treba je biti previden. Pri proračunu je pač tako, treba je biti realist, ne, z mislimi na jutri. In mi smo v tem delu ravno tako in zato odreagirali. In mislim, da je prav tako, da smo delovali z krvnostjo dobrega gospodarja. Potem je bilo nadaljno vprašanje okrog zakona tako imenovanem kulturnem evru. Res je, danes je bil obravnavan na vladi in je bil tudi potrjen, torej sprejet na vladi. Več o tem bo vedel povedati in bi prepustil seveda to, da rečem, da pove pravzaprav najrajši minister za kulturo, ki se je res boril za ta zakon, smo se uskladili in mislim, da imamo dober zakon, seveda ob teh pogojih, ki vključujejo javno finančno vzdržnost, pač glede na dano situacijo v posameznih letih. Je bil potrjen, še eno vprašanje je bilo? Zdravstveni resor, torej ministr Šabeder, oziroma ogromne kritike, pa ta socialno-varstveni program, da mi ukinjate 4 oziroma odzemate 4 milijone na leto. Toliko je teh številk, da bom še jaz mogel pogledati, da vam na to točno odgovorim, pa vam bomo sporočili. Moram res, da sprejeli smo en proračun za 21,5 milijard, druga za 22 milijard, verjetno je ta številka not. Vse večje številke imam v glavi za vsak posamezni milijon, bom pa povprašal in vam bomo to sporočili. Vprašali ste tudi o dopolnilnem zdravstvenem zavarovanju. Res je, sicer je to nosilna naloga ministrstva za zdravje. Mi smo naredili, smo skočili tu pomoč pri izračunih, tako da bom rekel, ta razlika, ki je bo potrebno pokriti pri tem predlogu, kot je 137, praktično 140 milijonov evrov. Tako da tu bo potrebno poiskati rešitve, jaz bom rekel rešitve, ki bo na koncu vodile k cilju, da nekaj dosežemo, pa mogoče do istega cilja pridemo v drugi poti. Jaz bom tu vzel analogijo, ki je podobna tisti, ki smo imeli pri prenosu zemljišč iz DUTB-ja na stanovanjski sklad, kjer smo imeli ravno tako različna izhodišča, ampak na koncu smo najdeli rešitev, ki je bila dobra. Zgodil se je ta prenos, MOP se dokapitaliziral in prišli smo do te rešitve. Torej, v tem delu bi jaz pravzaprav predlagal, ne vem, jaz nisem v tej ožji pogajalski skupini, predvsem, da se poišče rešitev, ki bo javnofinančna vzdržna in ker naj bi po predlogu Levice, tako kot tudi po predlogu ministra za zdravje, to stopilo veljavo za 1.1.2021, jaz mislim pa, da si lahko vzamemo ta čas, da pridemo do dobre rešitve. Ampak investicije v zdravstvu se režejo. To je rekel minister Zidr, sam to minister govoril neposrednje, zato pravi. Čakaj dobe in pri investicijah bo moral šparati, to je rekel Zidr. Poglejte, šparati, vrčevati. Mi smo v tistem delu 1-odstotnega znižanja, smo šli predvsem v tisti segment nepotrebnih, nenujnih ukrepov, ki se na ministrstvo in vsako ministrstvo pri sebi jih je poiskalo v različni višini. Poglejte, v teh 100 milijonov je največ utrpelo, da tako reče, ministrstvo za finance. Jaz bom mogel pri sebi poiskati notranjih rezerv za dobrih 30 milijonov evrov. Kolegi in kolegice, ravno tako. V okviru tega proračuna se tam ni toliko bistveno spremenilo, tako da jaz mislim, da v tistem delu se bo prvič poiskali pri nenujnih, nepotrebnih ukrepih te rezerve, se pa ta investicijski potencial potem, kolikor jaz vidim te razreze, ne bo bistveno zmanjšal. Ne, ne govorimo o tako velikem zmanjšanju na ministrstvu za zdravje. Se je pa vlada soglasno seveda takrat odločila, da gremo v to linearno znižanje na vseh 14 ministrstvih. Vprašanje, kar nekaj razumemo, ja. Da je Slovenija jih je predvsej izkoristila, nekaj čaka, tako da to je zdaj zadnje vprašanje. Gospod premier, zanima me način imenovanja torej, novih uprav Elesa, Brozena, Soda, ste danes v tem premljevali, torej gre za predlog ministrice Bratuškove, da je to torej, v zadnji ingerenci stvar vlade. In pa še nekaj na vprašanje za kolege iz redakcije, kako je z energetskim konceptom, sicer mogoče malo striže iz tega, kar ste danes debatirali, ampak vseeno, računsko sodišče je ugotavljalo, 17 milijonov je šlo že za razne študije na jedrsko energijo, vi ste pred kratkim bili v Krškem, če bi poprosil lahko še na to. Ja, se je bilo na to temo že veliko povedanega, ne vem, kaj bi lahko danes novega povedal.
Ja, energetski koncept je v pripravi in ko bo pripravljen, ga bomo tudi objavili in upam, da bo to čim prej. Sej, ministrstvo oziroma ministrstva imajo to nalogo in delajo na tem konceptu. Je pa res, da mora biti koncept tak, da ne bo samo lep za oči, ampak da bo tudi kaj iz tega res potem nastalo. Ne? Kar se pa tiče imenovanja teh uprav, je bilo to na seji vlade, ta predlog ni bil potrjen danes in to je to. STA ima vprašanje. Večkrat v zadnjih dneh z oba mogoče vprašanje je bilo rečeno, ali bojo davčne spremembe na vlade, ne bojo, zakaj pravzaprav ne, kdaj načrtujete to in zdaj večkrat je bilo že govora o tem, da bi v paketu sprejemali različne reforme. Torej, ali nameravate ukiniti dopolnilno zdravstveno zavarovanje istočasno kot uvesti dolgotrajno oskrbo zakon, pa potem davčne spremembe. Skratka, kakšen je načrt za vse to celokupno? Hvala. Davčna spremembe davčne zakonodaje in pa ukrepi, ki jih pripravlja Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, bodo prišli na sejo vlade čez, mislim, da največ 14 dni, ker je treba nekatere zadeve še uskladiti, tako da to bo šlo na sejo vlade, rekli smo, vsi smo se strinjali, da to davčno prestrukturiranje potrebujemo pa tudi ukrepe, ki jih pripravlja ministrica Klamferjeva. Vem, da bo potem v javnosti seveda se pojavilo, kako ministrica reže, ne vem, ki je vse pri sociali in tako naprej, ampak mislim, da smo se danes dogovorili, da bomo vsi enotni pri tem. Tudi seveda so včasih v javnosti kakšne zgodbe, ki niso čisto take, kot dejansko so. Smo pa sprejeli, kot veste, tudi izplačilo tem slepim otrokom in tako naprej, kar je tudi ministrico doletelo, ko je začela mandat, praktično, ko je bil protest pred državnim zborom, ona niti ni vedela, zakaj gre in potem je ugotovila, da je bila tista odločba pospravljena v predal in je morala na hitro reševati tudi to problematiko in seveda ni bilo najlažje. In na božični večer, ko je vsakrat z družino, je ona sprejela tudi te oškodovane otroke. Tako da se dogajajo tudi kakšne poprave krivic in tako naprej. In ta zakonodaja, ki ste me vprašali že na začetku, bo najkasneje v 14 dneh na vladi. In seveda, če vsi resno s tem mislimo, potem pričakujem, da bo na vladi to tudi sprejeto. In potem bo šlo v državni zbor. To je to. Jelka Zupanič, večer. Če sem zelo dobro razumela, potem ukinitev dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja ne bo sestavni del davčnega paketa. In boste davčni paket poskušali uzakoniti že za prihodnje leto. No, ti dve stvari sta nekoliko zdaj, ko vidimo, koliko denarja bi potrebovali za prenos zdravstvenega zavarovanja, sta nekoliko kontradiktorni, ne? Ker če želimo res nekaj tudi narediti za ljudi, potem moramo tudi pri prenosu zdravstvenega zavarovanja doreči, od kje bomo dobili 150 milijonov, najmanj 150 milijonov, če se popravim, in če bomo zvišali prispevne stopnje in obremenili samo delovno aktivno prebivalstvo, seveda tudi ne bo najboljše. Tako da, kot sem rekel, pri prenosu zdravstvenega zavarovanja se moramo uskladiti, od kje bo prišlo teh najmanj 150 milijonov evrov in ko bomo imeli to pokrito, potem ni problema. Kot sem rekel, vse se začne in konča pri denarju. Davčne to ne ovira, ker smo se zavezali, da bomo na tem področju naredili spremembo. Doslej smo sprejeli razbremenitev regresa, to je praktično edina sprememba, ki smo jo do zdaj
naredili in naš cilj je, da ljudje, ne da so po eni strani jim nekje nekaj damo, po drugi strani jim pa seveda še več vzamemo. To ni prava pot. Zato je treba te stvari uskladiti do te mere, da se ne bomo potem vsi skupaj spraševali, kaj smo mislili s tem. Ne? Hvala lepa. Hvala lepa, bili smo izčrpni. Hvala. Hvala.